Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Ponedeljek je dan za Reporter. Prav lepo pozdravljeni še v drugem delu oddaje Sledi korakov. Z nami je Marko Planinc. Oddajo snemamo v prostorih, kjer nastaja Savos, časopis, ki ga enkrat mesečno prejmejo zasavska gospodinjstva. Marko, v prvem delu sva se sprehodila skozi tvojo športno, tudi vojaško pot, kjer si diplomiral mimogrede. Če ne vedo, če niso bili v prvem delu, ne grejo pogledati. Potem tudi, kako ste zbirali misico, ne? Ja. Mislim, da je zmagala Blanka Tomac. Ne? Seveda, Tomac. Ja. Tudi, kako je Zasavec zaživel, kako si delal na Radiu Trbovlje, kako si delal na Delu. No, in takrat je pa prišlo tudi povabilo, verjetno Janeza Vidmarja, da si začel soustvarjati izlaško televizijo ETV takrat, tam nekje, kjer so prostori bifeta, bara Vajvazor oziroma kjer je krajevna skupnost. To je bil pa spet en nov medij, ne? Radio si dal skozi, potem si dal pisane, tiskane medije, evo, zdaj pa še slika. Ja, televizija, v bistvu je televizija najbolj vpliv medij, če tako, ne. Če vedno ni Twitter. Pa ne, jaz mislim, da televizija še vedno za večino ljudi je še vedno najbolj vpliv. Ker potem tisto, kar na Twitterju objavijo, televizija po objavi. Ja, seveda. Dobro, prišli so ti mediji zdaj elektronski, ki so hitri, ampak so tudi najbolj površni, ne. Čeprav tudi televizija je zelo površna, ne. Recimo, jaz, ko sem imel eno kilometrino, sem na televiziji brez problemov delal, ne. Ker imaš tisto kilometrino, veš, prispevke, ki delajo sploh potem na televiziji Slovenija, recimo, ne, so kratki prispevki, minuto 15, nekaj takega, ne. Tam je bilo, ampak zdaj že malo prehtevam, ne, dobro, pustimo, pol mora biti. Tu časovno nisi bil toliko omejen, ne? Ja. Na ETV. Na ETV ne, ampak ko sem jaz prišel na ETV, so imeli v bistvu pol ure ali pa nekaj takega programa na teden. Je že bil takrat Dane Božič tudi, pa Ja, Boštjan seveda. Rome? Tudi, seveda. Pa mislim, da tudi Roni Kordiš je bil, ne? Hat, Ne. Ni bil pa potem kasneje? Ne, kasneje sigurno ne, jaz se ga ne spomnim. Ne, mi se spomnim, da je tudi bil, no. No, ampak ko sem jaz prišel gor in potem smo se zmenili, jaz bom rekel tako, ne, z Janezom Vidmarjem sva se večkrat v življenju srečevala, jaz ga cenim kot podjetnika zelo in tudi tam seveda je bil, on je bil pač direktor firme in smo imeli včasih zelo težke pogovore, ne. Zelo težke, ampak bom rekel, kar smo se zmenili, pa držali. In tudi mi je pustil delati. Je kdaj poklical, pa tisto, ampak ko sem jaz povedal, zakaj je tako, pa to, je tudi razumel, ne. Mi smo imeli, recimo, Jure Nagode je bil fantastičen, ne. On je bil... Parodija, ne? Ja, on je bil, se spomnim njegovih teh oddaj. Malce z glasbo Jaz sem imel problem, ne, ker doma nisem videl te televizije. In jaz sem, takrat, ko smo imeli oddaje v živo, te, bom rekel, daljše, ob sredah je Karmen vodila, Karmen Cesnik je vodila te pogovore s slovenskimi glasbeniki in moram reči, da smo gostili za tiste čase vse eminentne slovenske glasbe, celo Helena Blagne je prišla v oddajo in ki, mislim, res, ne, bila takrat na vrhuncu diva, ne. Oto Pestner, Irena Večkovnik, Edwin Fliser se je jokal v oddaji, mislim, res je bilo, te oddaje so bile, Poldi Drobneto nam je za vsakega pevca ali pa glasbenika naredil posebno sceno, ne. In to je bilo, ko so prišli, ko so to videli, so dol padali, ne. Ker tazga so rekli, pa kaj tazga ne moramo reči, Čuki so bili, Slavko Avsenik je bil, mislim, res so imeli... So bili pa to še analogni časi, ne? Ja, seveda. Ne, in
Ampak mislim, to so bile res oddaje, res dobre, kar me seveda vodila profesionalno. Jaz boljše voditeljice pač nisem srečal, tudi v slovenskem merilu, ne. In bom rekel, da smo v enem letu smo prišli s pol ure na teden, smo prišli na 5 ur svojega programa na dan. S tem, da smo imeli vsak dan 15-minutno informativno oddajo, plus 15-minutno reportažo. Vsak dan. Razen sobote, nedelje. Sobote, nedelje ni bilo lastnega programa, takrat smo ponavljali stvari. Bila je tudi ena zanimiva oddaja, Kult ura, ne? Ja, Kultura. To je bila oddaja o kulturi. Imeli smo športno oddajo. Romana Benko, mislim, Ja, Romana Benko. Ranzinger, ne? Pozdrav v Novo Zelandijo, Avstralijo, kjerkoli, če naj jo gleda. Romana je bila sploh posebna. Njej so oziroma gledalci so jedli z roke. Ampak to je res zanimivo, ne? Kako je človek lahko fotogeničen. Ona je bila en tak primer, ne. Saj ne bom rekel, ona je seveda luštna, tudi v živo, pa tako, ne. Na kamero še bolj? Ampak se je ona usedla pred kamero, to je zračila, mislim, to res človek, to malo pa nima, ne. To malo pa nima, in ona je to imela in ona je bila res ena od, ne vem, sem imel kar srečo s temi sodelavci in sodelavci. Je bila tudi Barbara Renčev, ki je sodelovala takrat? Mislim, da je prej sodelovala, pa sem pa jaz prišel, pa se že, mislim, da je že selila, tako da jo ni bilo več. Prej pa dosti delala za pa Tatjana Polanc, verjetno tudi kaj, Kolander. Tudi. Čeprav ona je nekaj časa bila še na Zasavcu, ne? Jure Nagode, ki si ga že omenil. Jure je vodil, mislim, oni so bili pa res pretegeni, oni so bili pa. In jaz nisem doma gledal televizije, vedno, mislim, da je bila ob četrtkih ta njegova oddaja, zbiral je spote, ne, sej fora čist enostavna, 5 spotov zbereš, pa gremo, ne. Ampak oni so bili sposobni narediti tako štalo iz vsega, da je to, enkrat se začne oddaja, ne, mislim, jaz sem vedno pol naslednji dan gledal, ne, in pol zmoram Boštjan Rome me kar pogledal, tako sem prišel v službo zjutraj, ne. Saj ne vem, če bi ti pokazal, ne, mislim, pa dej, kaj zdaj pokaž, kaj, ja pa ne vem, ne, mislim, recimo, enkrat se je začela oddaja, mislim, to so res legendarne, verjetno ni več to spravljeno, ne, ampak nekaj vam mrbiče jaz doma na teh VHS kasetah, ampak bi mogel dati presnet. Recimo se začne oddaja in gre kamera tako po stopnicah navzdol, ne, se vidi, da gre kamera tako in pride pred vrata in odpre vrata, ne, in Jure sedi na WC školjki, ne, pobere prospekt občine Zagorje, takole, pa tako pogledal, kao prav, kaj? Pa spet dol, začel se je, spet dol, dober dan, spoštovane gledalke in gledalci, scena, da dol pade. In pa tako naprej, in mislim, pa so me, enkrat so šli gor s plastičnim stolom, mislim, sem rekel, jaz vas bom ubil, jaz ste normalni. S plastičnim stolom so se usedli na sleme bajte, ne, na streho in so snemali dol so igrali tenis, ker so teniška igrišča, pol tam ena je na balkon prišla, pa jim je mahala, pa so se z njo pogovarjali, ampak to je bilo tako, ne, tenis. Jure ni imel pojma v športu, ne, mislim, on je bil antišportnik, ne, ampak on je komentiral tisto teniško igro, žog gre levo, desno, levo, napaka, a veš, mislim, to je, ampak to je. In dol je bil grafik, je bil Zupan, zdaj se pa ne bom spomnil imena, v glavnem, od teh Zupanov zagorskih, in je napisal iz Lake by night, samo mest noter. Res so bile nore. Enkrat so bili Orleki, no sam to še povem. Enkrat so bili Vlado Poredoš je bil gost in Jureta so zvezali in so ga noto čumnato vrgli in je bila ena kamera postavljena kje v čumnato, ne. In Vlado, in se oddaja začne in Jureta ni, ne, in se Vlado v glas prav na željo številnih gledalk in gledalcev, sem Jureta Nagodeta jaz zamenjal, ne, in pa so bili predlogi, ne, kjer jih
5 komadov, ne, bojo zbirali med katerimi 5 komadi in seveda je bilo 5 komadov Dorlikov, ne. In pa so glasovali, ne, po telefonu so ljudje glasovali, ne, in pa so bile take, pa kjera pokliče prav. Jaz bom glasovala, ne boste verjeli, jaz bom glasovala za Orlike. Tako, mislim. In tak čas se je seveda Jure tam osvobajal, ne, tam je to kazalo vmes v takem okvirčku gor pa to, in pa se je osvobodil in pa je prišel noter v studio. In je luč ugasnila, samo to so slišali, ne. Pol naslednji on se luč prižge, je bil Vlado čisto zaflajštran, ne. Mislim, to je bilo. Dobro so delali, res, fantje so bili fenomenalni, res. No in prej si omenil Boštjana Rometa, ne, snemalec, ki je vedno za hec, ne, Dane Božič pa bolj strogo mirnost, profesionalnost, ne, tako da oba sta bila. Z obema je bilo super delati, ne. Tako, ja. Sicer z Boštjanom si se znal skregati na mrtve, ne, pa je šel žalen, pa je prišel pa čez par dni nazaj, pa smo spet delali naprej. Ampak, no, z Danetom se pa skregati ni dalo. Z Danetom se pa ni dalo skregati, Dan je pa res miren, prodaren. Včasih tudi ti je živce požrl, ne, ampak je vedno se je pol izkazal, da včasih bi ti kaj drugače naredil, ampak to je vedno pri poslih tako, ne. Tako je, no in z obema sem imel tudi jaz srečo delati dolga leta potem, ko je bil ETV v Kisovcu. No, kam pa je tebe potem peljala? Si se ti tudi potem združil, ko se je Kanal 10 v Trbovljah, pa ETV iz Lake, združil v TV center? Ja, jaz sem šel v Trbovlje na TV center, mi smo postavili studio tle, mi, Izlačani, bom rekel, tisti, ko smo prišli iz Izlak, bolj kot ne, ker smo fizično delali, pa rihtali, pa vse postavili, ker, bom rekel, v Trbovljih nekaj je bilo res, ampak mi smo prišli, mi smo bili raketa takrat. Mi smo imeli 5 ur programov, v Trbovljih nismo imeli tuk, ne. Sicer smo imeli 2-3 dobre oddaje, ampak ni bilo tega tuk, mi smo bili bolj informativni, ne. Oni so imeli eno glasbeno oddajo, so imeli dosti dobro, pa dosti dober jutranji program ob sobotah. Tisti smo tudi pol obdržali, pri nas, ali pa takrat je začela, recimo v Trbovljah je začela Saška Landera, ne. Ampak pa smo se spičili totalno, ne, z tedanjim, on rekel, trboveljskim delom vodstva pa lastnikov, ne, tako da sem jaz pol šel. Enostavno šel, čeprav izgleda pol kao, da so me odpustili pa to, ampak enostavno nismo bili za skupaj. In kam si šel? Jaz sem šel to prvo čist, enostavno nisem imel kam iti. Bil sem en poletje doma, pa sem delal take priložnostne stvari. Mislim, da sem celo za radio začel takrat delati, ker sem iskal. Status sem si zrihtal samostojnega novinarja, pa sem se pa zmenil v Hrastniku, da bom delal letopis, pa nekaj sem delal v Zagorju za občino. To je nekaj takšnega, kot je bil v Zagorju almanah. Ja, s tem, da sem jaz malo drugače delal. V Trbovljah Pratika, v Hrastniku pa letopis. Ja, Pratika je bila samo en let ali dve, neč več. V Zagorju pa Roman prej delal tisti, ampak jaz sem šel malo drugačen koncept v Hrastniku, tako da jaz sem šel bolj na res letopis. Čisti po dnevih, pač na kratk, tako da 14 let sem to pisal, pa moram reči, da je bilo kar krvavo delo. Je bilo to ves čas županovanja Mirana Jeriča ali že prej tudi Grošlja? Ko sem jaz začel, je bil še Grošelj župan, tako da sem tam začel, oni so se tudi takrat odločili, tudi vem, da je dal na občinski svet glasovati, če grejo v letopis ali ne, ampak pol, ko smo prvi letopis izdali, bil res dober, no, tudi noter par intervjujev, 10 znanih Hrastničanov iz zgodovine sem predstavil, pa tako da je bil tisti prvi pa drug letopis je bil zelo bogat, no. Tudi tako ogromno dela je bilo z njim, ampak sem ga zelo z veseljem delal. Moram reči, da če bi danes šel delati, ne bi mogel več to delati, ker je preveč dela, ne, preveč. Ampak takrat smo bili mladi, meni sem delal, ne vem, tam od oktobra zelo intenzivno, ne, naprej, ker to ne moreš delati sprotno. To moraš, ko vse pobereš, moraš takrat pisati, začeti in to moraš delati.
Jaz sem delal po cele noči, ne. Cele dneve, Si cele kar noči, mislim. res. Že vem, In, kako je eno knjigo ker napisati. sem po noči najlažje pisal, bil je pa problem, ko sem prišel do kakšne stvari, ko nisem imel podatkov vseh, ne, sem mogel poklicati, ne. Ampak po noči ne moš, ne. Tako da sem si mogel izpisovati, da sem pa drug dan klicaral, da sem dobil tiste pač podatke, ali pa kakšna fotografija je manjkala. Zagotovo veliko dela, ne. Kar dosti dela, ja. No, Marko, zagotovo si po slovenskem prostoru najbolj znan po svojem dolgoletnem delu na nacionalni televiziji. Tudi prej si delal na Delu, ki je nekako nacionalni medij, ne, s slovenski, ampak televizija je le televizija, ne, tam so te pa videli, ne, in z Gregorjem Naglavom sta kar dolgo desetletje, ne? Ne, 14 Še let. več, 14 let nekako predstavljala Zasavski dvojec. Ampak ne samo Zasavje, mimogrede. Jaz sem imel eno tako izkušnjo, ne, mene so skozi od leta 91 so me vabili k Slovenskim novicam. Vsake toliko časa. Tam so začeli neki teh kolegov mojih, Čontala, pa kaj že bil, v glavnem so tudi na Dol so prišli k meni. In pol sem jaz, tlek sem šel, sem nekom pa za novice začel delati, ne, sem jaz skozi vabil, sem šel in sem pol na 5 prispevkov naredil, bil sem pri Bavorju gor, pri uredniku, smo se vse zmenili, ni problem ti deliti, ampak sem pol videl, da to ni za moj želodec, ne. To je, Branko Klančarjev je z mano hodil, je fotografije delal, smo šla enkrat, če se spomnite tiste afere v Sredku, to je v zagorski občini na ono stran dol v dolini Sopote, greš gor, ena vasica, tam Osredek se imenuje, tam je enem kmetu so 3 ali 4 krave crknile v hlevu, ker zaradi tega, ker jih hrano ni, zaradi lakote, ne. In to, in midva greva gor in mislim, to je taka burleska. Prideva v hišo noter, to je bilo toliko razmetan, toliko nametan, zacrknite. Nisi se mogel v bistvu kam usedeti v tisti hiš. Po postelji, poln živil, od moke do makaronov, na peči, po miz, na klop, v glavnem adijo pamet. In pol, mislim, možakar tak, da si se ga bal, dejansko. In pol rečemo, on je menda skozi mislil, da smo midva iz spomeniškega varstva, ker je imel eno črno kuhno in ko so k njem hodili, da bi tisto črno kuhno poslikali pa obnovili. Pa pravim, jaz pa pejmo nekam, da se bomo lahko sedeli, da se malo pomenimo, ne, in da je pelel tisto črno kuhno, ne. In tam sedimo in on pripoveduje, jaz nisem niti upal beležke ven vzeti, sem rekel, si jim že zapomnil, kar bo treba, ne. In pol Branko prav, pa dajte nekaj delati, da vas jaz malo slikam. In možakar vzame takle nož in začne trske delati. Nekaj takole delati. Sem rekel, če bi jaz tole preživel. In to je bil moj zadnji prispevek za Slovenske novice. Aha. In pol pa pred novim letom se srečamo s Stanetom Štrbucom, ki je bil urednik Dnevnika takrat na televiziji Slovenija. In prav veš, iščemo dopisnika tle v Zasavju, je rekel, zdaj imamo že nekaj časa, ne najdemo ta pravega človeka, ne. Šla sva na pier, pijemo, pravim jaz bi, ne. Prav, ko ti bi? Jaz rekel, bom jaz, ne. Prav, res da? Jaz rekel, ja. Ja. Rekel, dej, bom jaz Rado te rekel, Rado Božičnik je bil dolgoletni urednik dopisništva, res odličen urednik, res odličen. On zjutraj, ki si ga klical, te na zjav to prvo, pa smo se pa se zmenili. Ampak, ko me kličeš, veš, vedno, ne. Ampak, ja, si se navadil, pa je bilo. Ampak mi smo se že odprej poznali, ne, in jaz rekel, pridi jutri v Ljubljano. Sem šel drug dan v Ljubljano, smo se zmenili. Naslednji dan sem začel delati. To je bilo leta 99, 14 let. Ena vmesna prekinitev, bolezen, ne? Ja, vmes sem imel infarkt. Infarkt. Ja. Takrat te je Jure Nagode, ne, malce nadomestil, ne? Pojma nimam, možno. Mislim, da je bil takrat, ja. Ker je takrat že delal tudi na ETV. Možno, ja, zelo možno, ja. Ja, tako da takrat sem bil 6 mesecev v bistvu doma
Se je bilo težko vrniti? Ne, Ne. jaz sem takoj lahko zalaufal. Tako je. Brez problema. Si kdaj razmišljal, zakaj je prišlo do tega? Do infarkta? Ja. Stresno delo? Sigurno, vse drugega ne more biti. Ne. Veš, na televiziji, takšni televiziji, kot je TV Slovenija, ki si dopisnik, ne. Ja, ona RTV. Ko pride do dogodka, ne, moraš ti narediti. In mi smo, računite, da smo dolga leta smo nosili kasete na železniško postajo. Že to je bil vsak dan problem, ker si mogel, če si hotel, da v 5 smo mi imeli takrat obzornik, ne. Če si hotel, da je v 5 bilo objavljeno, smo mogli najkasneje ob 1 dati na vlak. Posneti material? Posnet material, ker so v Ljubljani pa montirali. Ne. Ti si imel posnet material, pa off si posnel, se pravi, tvoj govor si posnel in pol so na tisti off, pa so si ga pol takrat smo že imeli, ja, verjetno že, ja, seveda, po internetu gor, da so ga dobili, ne, zraven smo delali, seveda na liste še, zraven si dal noto kaseto list, ja. In so pol oni pač gor zmontirali. Ampak vedno smo lovili tisti vlak. V zadnjem obdobju sta pa potem že sama, ne? Ja, seveda, potem, ja, to je šlo, tehnologija je šla v parih letih tako naprej, da pa na koncu smo seveda, je že Gregor montiral, smo se zmontirali tukaj pa pošiljali, potem že kompletni prispevek v Ljubljano. Ne vem, jaz se spomnim teh zgodb tudi s Peka, ne, delavkami, ki so se nekako borili, ne, takrat si že bil. Ja, seveda, jaz sem pri Pekotkah tako zaslovel, da sem bil v Moravskih Toplicah na dopustu, sem prišel za šank, pa sem naročil pivo v kopalkah tam na bazenu, pa prav kelner. Ja, gospod Planinc, takoj ga prinesem, skrdal padel, sem rekel, peti, pa kava tle v Moravskih men, kelner tam, pa prav, ste vi Zasavja? Ne, je rekel, jaz sem tle domačin, sem rekel, kako me pa poznate, seveda nisem navajen tega, ne. Je rekel, ja, gledam tednik, ko imate te prispevke, sem rekel, no, evo. Meni takrat je bila verjetno največkrat sogovornica, ne vem, Marta Kavšek. Ja, na začetku je bila vodja tega strokovnega, kakršenkoli odbor je bil pol to, je bila še žena direktorja King, ne vem, kako je zelo ime, je vodila do tistega velikega protesta, ki so ga imeli pred Delavskim domom, takrat, ko je rekla, kri bo tekla. Mislim, tiste je bil tak protest. In te ženske so res pokazali, ko se da narediti. Tle so bile zgodbe takšne, katera še kar ni za javnost. To so bile tukaj težke zgodbe. Jaz sem tam, veš, novinar, vse v teh letih imaš trdo kožo, ne, ampak kakšne stvari se te pa zelo, zelo dotakne in tam te zgodbe njihove so se mene zelo dotakle, ne. Ne vem, če prideš, pa ti reče ženska, da preživi sam tako, ker ima hčera štipendijo, da lahko sploh iz meseca v mesec. Ali pa druga, da je prav vesela, da ob nedeljah računi pri 55, 60 letih, da reče, da je zelo vesela, da ob nedeljah gre k mami na kosilo, da sploh saj nekaj mesa pojeti iz teden. Nekateri so pa istočasno masno služili, ne? Ja, seveda, ampak tle so bile zgodbe, veš, tle ženske so od tega, da so jim grozili, da so preživljale res težke stvari, do tega, da so se v bistvu borile proti celemu sistemu, proti, ne vem, ampak te ženske so bile ali pa so, ne, so še vedno na svetu, ne, so izredno inteligentne, imajo to človeško toplino, mislim, meni so bile res hude, no, res. So pustile globok pečat. Marko, no, zdaj so pa že pri teh zadevah po osamosvojitvi v Zasavju kar precej podjetij vrhunskih, nekoč, ne, od Stojne tovarne, Mehanike, Iskre, Peko, pa še par drugih tudi v Zagorju, pa mislim, da malce manj, v Hrastniku pa tudi nekaj jih je umrlo, ne. Ti si prej govoril o upanju tam na začetku Svobode.
Kako zdaj gledaš 30 let nazaj? No, vse to, se mi zdi, da smo kar malce stvari zavozili, ne? Ali pa so zavozili? Seveda. Jaz bom rekel tako, ne? Veliko teh stečajev za Zasavje je bilo nepotrebnih. Ne? Večina, vedno je bil zadnji pohlep. Ne? Pohlep ali posameznikov, ali tudi države, ali bom rekel vodstva, sploh tle, recimo Peko. Peko je imel takrat, so delali za program za Samsonite, pa program za Kopitarno Sevnico, ki je bil izjemno dober plačan, pa izredno, so ga predstavili v Tržič in ga v Tržiču so ga izgubili pol leta, ker niso znali delati. Ne. Isto je bilo z Jitranko, recimo na Dolu. So delali za Italijane, imeli so 5-letno pogodbo za Italijane, sicer non posel, ampak spodnji peril, svilen, ki je bilo izredno težko šivati in so ga obvladale ženske. No, podobno dober dela in Deloza, isto se naredi. Deloza, Lisca isto. Tle so bile zgodbe zelo dobre. Se pravi, matične firme so zapirale firme v teh krajih. Če bi takrat tle gor, recimo, da bi bile to, oni so v Peku, recimo, so zahtevali, puste nam bomo sami delali, ne nas zapirati, puste nam stroje. Ne, oni so stroje raje odpeljali tle, zaprli, prodali. Mislim, veš, to je bil sam pohlep pri vseh teh firmah, ne. In tle, recimo, nobene tekstilne tovarne v Zasavju ne bilo treba zapreti, če danes bi verjetno lahko delali. Ne? Druge zgodbe, mehanka je bila čista zgodba, kraje. Ne? Druga zgodba je verjetno strojna tovarna, ampak tudi strojne tovarne bi se dali kak zdrav jedr obdržati, če bi se malo drugače lotili te sanacije. Ne? Iskra je bila zavožena, to je dejstvo. Ne? Ampak še IPOS. Sijaj, Hrastnik tudi, ne? Seveda, ne, tle so... Potem na koncu pa še rudniki, ne, zaprtje rudnikov, seveda, potem rudniki, termoelektrarna, cementarna. Z rudnikom je propadlo precej tudi drugih, ne, stvari, ne, teh manjših firm. RGD, edina stvar, kako iz rudarstva lahko zrasli, ko bi bilo res super profitabilno, je bil RGD. Ne, so ga prodali v Velenje oziroma speljali v Velenje. Mislim, katastrofa. Take stvari. RGD je bil sposoben takrat delati predore, vse živo. Ne? To bi lahko bilo v Zasavju. Mi nismo znali iz rudnikov narediti ene firme, ki bi danes, recimo eno gradbeno firmo, ki bi gradila predore, te jamske objekte. Že včasih so hodili iz Zasavja graditi jamske objekte v Nemčijo, recimo pa še kam. Ne? Marko, kaj pa politika tu? Jaz mislim, da je politika preveč gledala samo na sebe, ne? Tako kot politika pač gleda na svoje preživetje. Ampak v Zasavju teh 30 letih manjkalo ljudi z vizijo. Ne? Takšni, ki so bili recimo Goštejo Etiju, recimo. Ne? Nekateri so prehit šli, takšen, ki je bil Drnovšek, recimo. Ne? Čeprav veliko teh stvari, ne, ki si jih omenil, se je dogajalo tudi v času, ko je bil Drnovšek na višku političnih moči. Ne? Ja, ampak vprašanje, koliko je on lahko takrat direktno. On je bil edin, ne, ki je imel v svojem kabinetu zaposleno, ne vem, kako se je pisala, vem, da je bilo ime Hilda. Ne. Hilda je bila zaposlena tam samo zato, da je skrbela za Zasavje. To, recimo, to malo kdo ve, ne. Ampak takrat, recimo, če si do nje prišel s problemom, ti je pomagala. Ne. Zdaj, v teh zgodbah, koliko je to Drnovšek, bi lahko kaj ustavilo ali pa drugače spelo vprašanje. Ta divja privatizacija. Ja, to je vprašanje. Marko, zdaj, še eno drugo vprašanje se poraja, zdaj, ko je bila pred časom obletnica njegove smrti, mislim, da je 13. Drnovškove smrti. Kaj praviš, če bi danes živel, bi on twital? Kaj pa vem, morbiti tudi, ne, ampak čeprav mislim, da ne. No, jaz se spomnim. Vtis, kar je potem šel, ne, jaz ga poznam dolga leta, oziroma sem ga poznal dolga leta in tudi moram reči, da sem kar nekaj stvari novinarskih z njim naredil, tudi nekaj zelo simpatičnih, me je pa tudi spravo, kdaj je v tak položaj, ki je bilo zelo neugodno. Ne. Ampak ne zaradi njegove narave, bolj zaradi tega, ker nismo bili pripravljeni na stvari. Ne vem, meni vtis, kar je pa šel, ne, v to duhovnost, pa to vprašanje, če bi twital. Ne. Če bi, ne.
ker je drugačen tip politika, se mi zdi. No? Mimogrede, tudi en zdajšnjih ministrov, pa ga ne bom omenil, mi je pred časom, ko sem bil še sam na ETV-ju, v enem intervjuju dejal, da se mu zdi neprimerno, da predsednik vlade ali pa visoki politični funkcionar sporoča prek tvita raji, v narekovajih, svoja videnja, kakšne problematike. Je rekel, kvečemo bi on lahko se prek tvita pogovarjal z enim predsednikom vlade ali pa predsednikom države iz druge države. Na tej ravni. Jaz to ne vidim nič. Jaz ne vem, ne? Ti si, ali pa jaz sem novinar, en drug je ekonomist, en je učitelj, en je pa predsednik vlade. Ne vem, ne vidim nič slabega v tem, da vsi tvitajo, ali pa da pišejo na Facebook, ali pa pač bolje vprašanje, na kakšen način, ne, pa kaj sporočajo. Ne. Mislim, da je tle bolj. Na vsak način se jaz težko sprijaznim, da so recimo odločitve, ki jih sprejema vlada ali pa ministrstvo, ali pa da se sporočajo to preko tvita. Jaz mislim, da tle poti bi morale biti druge. Je pa res, da je to najhitrejša komunikacija. Zdaj, če en ocen, da bo tako hitreje pa bolj jasno lahko povedal, tudi prav, ne. Ampak, hitrejša komunikacija pa zaradi tega, ker jo potem mediji povzamejo, ne. Ja, seveda vsi, ne. Tvoja mama, moja mama tega sporočila ne bi prebrala, ne. Ja, se bo v medijih slišala. Ja, ne, to je to. No, Marko, malce sva skočila v politiko, pa naj bo dovolj. No, ti si bil potem dolga leta na nacionalni televiziji, potem se je pa tudi tam zgodba zaključila. Smo te pa veliko slišali potem na radiu Kum Aktual, kjer si imel tudi zelo odmevne oddaje. Že prej sem začel. Zdaj ne vem, mislim, da sem delal nekih 350 pogovorov, nekaj tasga jih je mogli biti. Se prav spomnim, sem začel, s Karmen Cesnikovo sva se dogovorila, je rekla, ti kaj delo za nas, ampak jaz bi delal tak pogovor, veš, tako, ne. In vem, da sem koncepti predstavil, je bila zadovoljna in od začetka mi je celo dala eno mlado pač novinarko, ki mi je pomagala, oziroma mi je naredila ali kako anketo, ali kak pogovorček s kom, ali karkoli. Vem, da smo v prvi oddaji Tatjano Pirc, takrat je bila urednica prvega programa Radia Slovenija, mislim. Zagorjanka. Ja, Zagorjanka, seveda. In je šla ta punca posnet, ker ona je bila tudi urednica, seveda tudi šefica od Saša Hribarja, ne, pa Artača, pa teh tipov, ne, pa Godlerja. Godler je bil takrat tudi, ne, teh tipov iz Radia Gaga, ne. In je šla tja posnet, ne, in Sašo, pa ne vem, je bil Godler Artač, ne vem, zdaj pa nisem čisto siguren, mislim, da Godler sta seveda natrosla take, da ona je crkvala tam, ko je to poslušala, je rekla, kaj tasga, je rekla. In smo štartali s to prvo oddajanje in je bilo, jaz moram reči, je bilo veliko čudovitih momentov v teh oddajah. Mrzkdo, mi smo klicali, ne vem, ob 3 ponoči smo zbudili eno prijateljico od Staše Lepe na Novi Zelandiji, ki je šla dol kot nuna, pa se pol poročila, pa imela, ne vem, ali 3 ali 5 otrok. V glavnem, to so take zgodbe bile, da, ne vem, ljudi, ko se niso 30 let videli, smo jih skupaj najdeli. Ne vem, ki je bila Ana Režun gostja, sem iskal njeno prvo direktorico oziroma ravnateljico vrtca. Ona je šla v Škofjo Loko in je v vrtcu delala in je pri tej ravnateljici stanovala in je imela krasne spomine na njo, ampak že od takrat se niso srečala. In jaz sem za vrtu, sem bolj prav šel štet 17 telefonov, da sem prišel do nje. 17 različnih ljudi sem mogel poklicati. Ampak sem jo dobil in je prišel. Bo dajo vsak teden, ne? Ja, vsak teden. Jaz sem včasih tudi po 2 dni pripravljal oddajo, ne. Tako da je bilo potem si pa še po tej oddaji, mislim, da občinske nagrajence, ne? Tudi, ja. Zbiral sem pač vse živo, ne. Zadnjič sem nekaj brskal, pa sem videl sem že malo pozabil to, koga vse sem imel. Vmes bi bila pa tudi midva kmalu sodelavca na ETV-ju, ne? Ja, tudi, ampak... Ti si prišel, postal bi direktor, odgovorni urednik,
Ampak potem se je ta zgodba, nikoli te nisem vprašal, zakaj se je zaključila. Kaj pa vem, nismo se nekako mogli zmeniti. In je bila zgodba zaključena. Veš, jaz sem tak, če mi nekaj ne gre, ali pa ne, bom jaz raje prekinil, pa se umaknil. Nimam nobenih zamer do nobenega. No, sej, ni bilo, ne? Ne. Smo delali naprej. Ampak pač tako je, ne. Jaz sem recimo na televiziji, ne, na televiziji me je šefica poklicala, jaz sem začel vmes izdajati časopis, ne, in pa je bilo malo negodovanja okrog tega, pa... No, to časopis takrat Zasavc, recimo, ne, se je najprej imenoval, ne. Zdaj je Savos, ne. Ja, ne, Zasavski tednik se je imenoval. Zasavski tednik, Nismo upali Zasavc, ker je še prej izhajal, pa nismo vedeli, čeprav nam je dovolil lastnik, ne. No, in ta zgodba se je že začela, ko si bil ti še na javni RTV. Tako. In zakaj, Marko? Ne vem, ta von po papirju. Ja. Midva so ti bereš knjige ne elektronske? Ne, nikoli. Ja. Mora, ne, ja. Časopis meni diši, enostavno. No, nič hudega, kar pusti. Meni časopis diši, enostavno. In jaz tudi raje časopis vzamem v roke, ko pa gledam na internetu. Mimo grede, kaj vzameš v roke? Delo, ekipo, vsak dan. No, jaz večer še tudi. Dnevnik, večera, moram pa reči, ne spremljam. Enostavno, jaz sem bil navajen na delo, vedno doma, že od malega, pa sem seveda delal na delo in imam odnos drugačen pač od njega, ne. Ekipa šport, ne? Ekipa je pa zaradi športa, ja, čist, ne. Kaj pa ostali mediji? Ja, spremljam tudi kdaj, ne vem, nekaj časa, recimo sem Mladino kupoval redno, zdaj kdaj pa kdaj, bil sem dolgoletni bralec Playboya, recimo. Ki je tudi prenehal. Kjer je tudi prenehal, vse gre, ne. V glavnem, ja, časopis mi je, knjiga mi je pri srcu, časopis mi je pri srcu. Ja, zelo. Zato imaš v okviru Savosa tudi včasih izdaš kakšno knjigo, ne? Ja, znamo, čeprav je zelo težko, no. Moram reči, zelo težko, ampak ja, bomo še kaj probali izdati, ker gre. Prej sem začel, lahko to povem? Ja, seveda. Ne? Pol leta smo izdali časopis in pa se je začel tisti, malo slabe volje, sem pa tako gor pa dol, pa bo zdaj, ko bo šel za televizijo delati, bo za časopis tržil, pa tako, čeprav jaz tega nisem delal, ker sem ločeval te stvari, ampak okej, ne. In pa me kliče šefica, vem, da je bil on ponedeljek v Ljubljano, pridem gor, greva na kavo, rekel, moram ti reči tole, pa na uredništvu, čeprav sem vedel, da to ni bilo na uredništvu, ne, ampak da. In pa mi je par besed povedala, ki sem jih jaz pač iz konteksta lahko razbral, pa sem vedel, kdo je to, pač niso na ušesa, ne, sem rekel, brez veze, ne bom jaz skepal v želodcu, pa ne bom hodil v službo. Nikoli, sem bil tako svobodnjak, ne. In sem rekel, bomo še eno kavo, je rekla, ja. Naročimo še eno kavo, pravim, lej, takole je, Brigita. Sem rekel, lej, danes ob enih snemam še v Hrastniku direktorja steklarne, Božiča, Andreja. Sem rekel, sem zmenjen, naredim ta prispevek, jutri grem, pridem pa v Trbovlje, pa pospravil pisarno, pa grem. Me gledal, pa saj nisem te zato klicala, pa daj nekaj, pa ne boš kot tako, pa sem rekel, lej. Marko, si se skregal z denarjem? Skregal, kdo mi pravi, da sem se zdravo pametil, ampak jaz sem se peljal z Ljubljane, čisto po pravici povedal, ko sem se peljal z Ljubljane, sem se čutil lahkega, odrešenega enih stvari, čeprav sem po drugi strani vedel, da bom, zdaj bom zelo grdo rekel, ne, da bom scal kri, ne. In dejansko dobesedno sem jo. Ni bilo lahko, ne? Ker izdajati časopis, kakšen je bil plan, enkrat mesečno ali? Mi smo začeli na 14 dni, ne. Jaz sem začel na 14 dni, bilo je to v tistem obdobju, se veš, to je na začetku, vsi bi, ne. Marsikateri je rekel, jaz bom zastonj delal, sam da delam. Seveda so tisti prvi pa vprašali, kdaj bi dobil plačo. Zastonjkarjev ni, ja. Tega ni več, ne. In bil si komu tudi potem dolžan, ne? Ja, seveda. To je eno posebno breme, ne? Ne, jaz sem še danes dolžan. Jaz priznam, vem in tudi vem, da bom povrnil. Vse, karkoli sem dolžan. Nisem več velik, ampak nekaj pa še. Imel sem
imel sem, bom rekel, zaradi birokracije 2 zelo grdi izkušnji tudi z državo, kjer sem zgubil tudi veliko denarja in pač nažalost tako je. Zdaj nekako skušamo kravljati, skušamo veslati. Enkrat mesečno? Zdaj izdajamo časopis enkrat mesečno. Jaz mislim, da za te razmere zasavske je to dosti. Tiskamo 15.000 izvodov, zdaj marca začnemo, bojo dobivali tudi tisti, ki imajo gor nalepke, da ne prejmejo reklamo, bojo dobili tudi časopis, čeprav ga do zdaj niso. Ampak teh je 3000 v Zasavi in to nam podraža, recimo izdajo tam za 700 evrov. To ni tako malo za nas. Ampak si se odločil, da je... Ja, bomo šli v to, ker na dolgi rok jaz mislim, da nam bo to prej kaj prineslo. Prineslo kakšnega oglaševalca. Ker časopise brezplačni, si kdaj razmišljal, da bi bil evro? Ne, sem razmišljal, da bi ga prodajali. Ja, seveda smo, ampak ko sem šel delati kalkulacije, ni šans. Danes ne moreš več prodajati. Mi smo recimo Zasavca v tistih letih, ko sem jaz urednikoval, smo prodajali Zasavca tam nekaj na 2000 vsak teden. Se pravi 8000 na... V zlatih časih. Ja, seveda. 8000 na mesec. Mi takrat smo s tem preživeli 6 redno zaposlenih, plus še njih 230 sodelavcev. Zdaj pa to ne bi šlo. Ne? Ni šans. Zdaj, če prodaš 300, pa ne verjamem, mora biti, 300 mora biti, ja. Ampak to ni nič. S tem ne moreš imeti veliko vložiti v marketing, ne? Ker zdaj ni treba, ker je za svoj marketing govorim, ne? Ja. Pa moraš imeti novinarsko ekipo, ki ti bo delala prispevke, ki se prodajajo. In denar, da lahko plačaš. Zdaj pa, da bo šel en se izpostavljati, ne? Pa nažigovati, ne vem, župana, recimo pri eni stvari, da ga pač pokrona, ne? Pa v daljšem času, ko je groženj ogromno, ne? Ti moraš to preživeti. To ne bo en delo za 10 evrov, ne? Ni šans, ne? Koliko si pa, Marko, odvisen pri tem novinarskem delu od teh najmočnejših lokalnih oglaševalcev? Najmočnejši lokalni oglaševalci pa pač so občine, ne? In zdaj občina lahko v enem kritičnem članku hitro zameri in se lahko pipca zapre. Lahko. Lej, jaz sem načelo takšno. Jaz podpisujem pogodbe, v katerih prodajamo glasni prostor. Sprav tudi občinam. Z občinom imam jaz pogodbo za glasni prostor. In ti, kakor oglasa za kup, tam pač objavi tisto vsebino, ki pač po njeni presoji, ne. Vse ostalo je pa informativno. Vse ostalo bomo pa mi probali narediti tako, kakor mislimo, da je prav. Jaz sem še vedno imam kodeks novinarski in se ga skušam držati. Skušamo biti korektni in spoštljivi. In ne rumeni. Ne grozimo, da bi podpisali pogodbe, kot nekateri delajo. Ne. Torej, če mi daš, ti bom pisal lepe članke, če mi ne daš, te bom pa napičil, ne, se reče. Nikakor pa ne pristajam na to, da bi mi nekdo, ki bi podpisal pogodbo, pol diktiral, kaj bom jaz pisal. Pa se ti ne zdi, da zdaj prihajajo taki časi, da mogoče tisti na najvišjih vrhovih politike pričakujejo, pa želijo imeti takšne medije? To že skozi pričakujejo. Že skozi, ne? Vsi politiki, jasno, politiki pač želijo imeti vpliv, ne. In to so zelo take subtilne, ne, stvari, ne. Zelo tako, bomo mi ta razpis dali, pa bomo dali tem, pa tem, pa tem, ne. To je, ne vem, recimo ti greš na medijski razpis z istim, zelo podobnim, recimo projektom, ne. Pa en let dobiš, ne vem, 15 ali pa 18 evrov, drug let pa nič. Mislim, kje je logika, je ni, ne. In mislim, to je pa 15 evrov, recimo iz medijskega razpisa za en medij takšen, kot je naš, ne, je velik, ne. Pa za tukaj medij. In če ostaneš brez tega, je problematika, ne. Marko, no, ti je pa nekako v srce kot Zasavčanov, kot potomcev rudarjev, tudi ta rudarska dediščina nekako prišla in to je pa tisti
projekt, ki se ga pa še nisva dotaknila, Jamatlon, ne, ko so iz cele Slovenije prihajali in tekli po tej hrastniški, trbovljski, tudi iz tujine, ja, dekleta in možje, po teh jamah, po rovih. Na srečo je vsaj v tem koncu ostalo nekaj jam, ki so prehodne, ampak okej, prišla je korona in se je malce svet postavilo na glavo. Seveda, prireditev ni, ne. Prireditev ni, to nas seveda močno tepe. Še bo? Kot organizator. Zdaj to Jamatlon. Jamatlon, jaz računam, da bomo delali še, ne. Jaz upam, da bo pameten upravnik jam, nekdo pač, ki bo od države to dobil upravljanje. Takšnega rova, ki je dolg 5,5 km med enim in drugim mestom, ki je v funkciji, bom rekel, ne, v Evropi po moje ne najdeš, ne. To je za razne takšne prireditve, ki smo jih mi začeli, lahko res dobro. Jamatlon je recimo izredno, jaz bom rekel, da je ena takšna noviteta, ki je izredno simpatična, tudi sama prireditev je izredno simpatična in tudi kdorkoli je prišel na to, ne vem, nam se vračajo iz Hrvaške, recimo vsako leto ekipe. Na zadnjem Jamatlonu mislim, da smo jih imeli, ne vem, iz 12 držav, sicer je večina študentov, ne, ampak se je že pojavila, ne vem, mi smo imeli na enem Jamatlonu, smo imeli, ne vem, iz Finske, iz Rusije, iz Južne Koreje, ampak to so bili, ne vem, ali so prišli kot turisti v Slovenijo, ali so prišli pač na obisk znancem, pa so jih ti znanci pripeljali na Jamatlon, mislim, to so bile scene, ne, ko so... Zdaj potrebujemo samo še, če bo tole se razvijalo naprej, samo še kak spodoben hotel, ne? Zdaj, hostel v Trbovljah, Medijske Toplice. To zadevno res. Problem v Zasavju je to, da nima enega sidra, ne, ker turizem, zame je turizem biznis. In to ne moreš, turizma ne more delati občina, ne more ga delati turistično društvo, ne more ga delati mladinski center, ne more ga delati en hostel mehen s par poslami. Turizem je biznis in tle bi morali dobiti enega playerja velikega, ki bi postavil pač nekaj, ne. Imamo, recimo, zdajle, v tem trenutku, ne, ker mi pride na misel idealna, recimo, poslovna zgradba termoelektrarne. Tam lahko narediš hotel, verjetno dober je, ne vem, s kakim denarjem, ampak en, ko pač vlaga v to. In Zasavje je idealen za adrenalinski turizem. Od kolesarjenja, spustov, plezarije, hribolaženja, kolesarjenja v hrib z recimo električnimi kolesi, do tekaštva, do raftanja po Savi. Potem se gaš pa še malce pocakljati v Medijske Toplice, ne? Ja, upajmo, ne? Imaš Medijske, imaš Termano, imaš Rimske Toplice, ki so ravno tako blizu, ne? Recimo za Hrastnike so celo bliže kot Medijske, ne? Ali pa za Trbovlje pa tam nekje, ne? In tega ne znamo izkoristiti, ne? Ampak to ne morajo, saj vidim, zdaj so razni tici, v Hrastniku tic ponuja pač. Ja, saj pride, ne? Ampak spet je to neki napol, ne? Pride na avtobus, jih malo popeljajo tam. Ne, da se še veliko, ne? Ogromno. Ne? Ker naši športniki dokazujejo tudi na tem svetovnem prvenstvu, da lahko skoraj da vsak dan osvojijo kakšno medaljo. Ja, včasih si kar želimo, da bi imeli tudi politike tako uspešne, ne? Ja, kot so športniki, ne? Jaz politiko sem že leta nazaj zaključil, ne, tako da... Si naredil križ čez njo. Ja, jaz, ko sem šel s televizije, moram reči, dolgo nisem tudi gledal informativnih, zdaj kdaj mi uide, ne. Ampak tudi mi ni, zakaj, mislim, jaz tudi vem ozadje, kako se dela, kaj, mislim, da grem jaz v parlament kot novinar, pa dam, ne vem, pa en reče nekaj, pa vse druge sprašujem, kaj mislijo o tem, kaj je eden rekel, ne. To ni nič, to je brezvezen prispevek, ne. To je blesarija, ampak punce, sploh te novodobne, ki se malo porihtajo pa to, uživajo v tem nenormalno in mislijo, da je to vrh novinarstva, ne. Danes ne zna noben več narediti zgodbe, ne. Danes ne zna... Marko, potem pa ne bom pozabil, potem je bila pa zadnja stavka rudarjev v Zasavju, ne. In je prišla
res tako lepo oblečeno, visoke petke, dekle iz Ljubljane in vprašalo. Ja, ni imela visokih petk. Tista je imela visoke petke in je vprašala, gremo lahko, nam lahko pokažete, kje je še kaj, kje kopljete premog, ne? Ja. In seveda smo se zasmejali, ne? Ker ga že nekaj let ne? Ja, nismo takrat. Seveda, ne, mislim. Ja, jaz moram pa reči nekaj, ne? So punce, ne, tudi, ki vejo, kako se dela, ne? Recimo takrat, ravno v času stavke, ne? Jaz sem še takrat delal za televizijo, ne? In pride za kanal delala Lugaričeva. In ona je prišla do mene ta prvi dan in rekla, te lahko vprašam par stvari. Ja, vprašam. Me vprašala in sem tudi povedal in tudi poli še kdaj, če je kaj imela, tudi poklicala me kdaj, ko je delala prispevek, pa je kaj ni bilo, jaz pa to. In ko je bilo konc, ne, prišla k meni, se je poslovila, me objela in rekla, vsaka ti čas, hvala ti, nisem si mislila, da delaš za konkurenčno, ne, konkurenčno. Jaz pravim vedno, sem rekel, ma kaka konkurenca, ne. Konkurenca je samo v tem, kdo naredi kako, ne. V tem lahko konkurenca. Mislim, če ti 5 minut prej ali pa jaz 5 minut prej, ne. Ja. Brez veze, ne. Brez veze, ne. Tudi pri tej stavki, recimo, jaz sem pri takih, po svoje to, ampak to je pač novinarski poklic, ne. Jaz sem delal par takšnih zadev. Ta grozna izkušnja s 5 umrlimi, ne. Se je vlekla 14 dni, ne, v hrastniškem rudniku, ne. A ja, pa tisto v Hrastniku, ja. Potem Boštan, za to nesrečo na hidroelektrarni Blanca, ne Boštjan Blanca, ne. Takrat sem delal vse dni dol, vse noči, tudi skoraj. To so stresi, ne, to ni tam dol, recimo, to so zgodbe, tudi pri teh so take zgodbe, ki so povezane s smrtjo, pa tako, ki so res za novinarja izredne in jih tudi predeluješ še kar en cajt, ne. In niso enostavne, ne. Po drugi strani pa spet nisto je bilo tle, ta stavka, ne, ampak tle pri stavki je bilo veliko takih anekdot, pa tazga, ne, tudi vmes, ker tle knapi so vedno znali s humorjem reševati stvari in tudi tle se je reševali, mi smo, ne vem, kako je predsednik Stakonga odbora, predsednika države odpikal, mi smo novinarji, smo crkli od smeha, ne. Anton Lisec, ne? Ja, Anton Lisec se pogovarjal s Pahorjem, ne. Mi smo ga čakali tam, da bomo posneli izjavo in on prije tako, je šel stran se pogovarjal, prije nazaj in prav, gospod Pahor, zdaj vas imam pa, ne vem kako je rekel, ne, ni rekel, zdaj vas imam pa dosti, ampak gospod Pahor, zdaj pa jaz ne bom več govoril ven, ker imam tlele novinarji in moram dati izjavo, hvala lepa, nasvidenje in mu tudi pustil, ni da bi kaj povedal, da, mislim, pa take, mislim, da je bilo lušnih stvari, kar nekaj, ne, dobro, čeprav je bilo pretresljivo, tisti dan, ko smo šli noter v jamo, jaz sem rekel, da sem bil pretresen, ker jaz sem večino teh fantov poznal. Ampak ko ti delaš prispevek, pa ko daš mikrofon, pa vprašaš knapa, ki je star 55 let. Ko je noto jam prespal en dan, dva, prej so mi fanti rekli, veš, se ne moreš spati, to je tukaj vlažen, je rekel, pol ure zaspiš, pa ne moreš naprej spati na vlak, na teh trdih deskih. Je rekel, brez veze, se sam budiš, je rekel, pa smo se zbudili, pa smo te roke igrali, ker je bilo brez veze, nisi mogel, ne. In pol vprašaš tega knapa, ne, ki tam, mož je klen, ne, vprašaš, kako pa kaj domači gledajo na tole vse skupaj, ne. Pa so se mu sam solze ulile, to je tako pretresljivo, mislim, ko veš, ko začutiš to dušo knapovsko, ne, mislim, to je. In jaz sem prišel takrat, moram reči, da sem prišel zelo pretresen ven, tako, ker jaz knapovščino zelo dobro poznam, sem tudi delal, ko sem bil študent v jam med knapi, pa
pa marsikaj smo doživeli. No. In tudi vedno pa kot novinar sem vsaj 2, 3, 4 na let, če je bilo pa kaj posebnega, pa še večkrat. Jaz sem šel po vseh nesrečih noter. Še plazili smo se, ne vem, tukaj prostora, pa smo se plazili skozi, tako da kamero mogel naprej porivati, da je sploh prišel noter, ki je zvil te jamske prostore. Ne. In moram reči, da ta štrajk ni bil tukaj nedolžen. Tudi je bila ena manifestacija, res še tistega, ta zadnja, ne. Ta Zadnji uporniški duh, ne. Recimo tazga štrajka v Velenju ne more biti, ne. Ni. Je premlad rudnik, ne. Tle se je nabrala vsa ta beda, revolt vseh teh generacij, 100-letnih, 200-letnih knapov. In so vztrajali, ne. Ja. In so tudi dosegli, ne. No, Marko, in jaz pravim, ne, dokler so upori, dokler so protesti, potem je upanje na demokracijo, da še živi, ko pa to zatrejo, pa tega več ni, ne. Ja, to je res, seveda, ja. Ak ne bomo pustili, ne. Tudi lej, zele, ne, pri covidu, ne, so se ženske, ne, v Zasavju gor postavile prve, ne. Mame. Ja, prve. Vse so dobile položnice potem. Ženske, ampak pustimo, ja. Ne. Ampak so se, ne. So se, ne. Ja. Ženske so vedno v Zasavju bile en steber, ne. Tudi, bom rekel, pa zdaj bom grdu, ne, bo spet kaj rekel, ampak tega napredka, ne bom rekel revolucionarnosti, ne, da ne bo spet kdo povezal to s partizanščino ali pa kaj, ampak napredka, ne. Napredka pa upora, ne. In? Ana Dimnik, lej, Ja. kapa dol, ona je za mene med 5 najbolj pomembnimi slovenskimi ženskami. Slovenska mati. Ja, ampak med 5 najbolj pomembnimi v zgodovini. Ne, pa je danes razen v Zasavju zelo malo ljudi pozna. Ne. Tako. Marko, lej, še bi lahko. Še bi lahko. Hvala ti. Ni za kaj. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.